moja dežela, mi smo njeni ljudje. Lepota dežele je slovesni, njeni ljudje smo njeno ime, ponosno ime. Drage učenke, dragi učenci, lepo pozdravljeni. Praznujemo dan reformacije. Ker je to novejši praznik, dobili smo ga namreč z osamosvojitvijo Slovenije, smo se podali na ulice našega mesta in povprašali mimoidoče, ali vedo kaj o njem. Prisluhnimo. Dober dan, gospod policist. Danes je praznik, ali veste, kaj praznujemo? Kaj pa te, ne jaz vem, kaj praznujemo. Lej, meni je samo važno, da sta red, klošarji ne stepajo med sabo, pa da nobene banke ne evropajo. Nočeva praznik, pa še teh boljš, ko ne bo teh ljudi na ulici. Jaz pa itak delam, ne glede na praznik. Gospod policist, hvala lepa in nasvidenja. A vidiš tisto mamico, ki gre na trg? Najbrž je pozabila, da je praznik. Dober dan, gospa. Danes je praznik. Ali veste, kateri? A praznik je danes, a prva trg ne dela. Kam vas je dala še to košaro jabolk? Pa te košara pa čisto špricana. Praznik reformacije je, gospa. A res, no še tega praznika, jaz ne poznam. Upam, nam kljub temu prodala še te jabolka. Vem, da je jutri dan mrtvih, ko moram na Britah pržati svečko za mojimi. Tudi jaz to upam in nasvidenje. Ali vidiš tistega delavca? Pridi, greva k njemu. Dober dan, gospod. Ali mogoče vi veste, kateri praznik je danes? Praznik je danes. Še sreča, da sem fraj. Mihno se bom spočil. Ampak problem je to, ker so tudi gostilne danes zaprte. Kje naj pa jem? Če si za praznik ne moreš solidno najesti, pa tudi ni nič vredno. Gospod, praznik reformacije je. Saj pravim, same reforme. Brezvezne reforme. Je treba delati, ker hočeš kaj postati, je treba delati. Ker hočeš kar poznati, je treba delati. Na svetu je pač lepo, je treba delati. Zlub napadlo nič ne bo, je treba delati. Ja, delati, kakor se le da. Je treba delati, če hočeš nekam priti, je treba delati. Če hočeš pametan biti, je treba delati. Po svojih najboljših močeh je treba delati. Brez želje zapete v greh je treba delati. Ja, delati, kakor se le da. Ko pogledamo vesolje, se zdi mi, da prvir stoji. Če pa pogledaš malo bolje, se kar širi in rotira, oscilira in vibrira. Čisto nič pri miru ni. Je treba delati, se vsaka vrti, je treba delati. Se vsaka celica deli, je treba delati. Vsako si se pomina, je treba delati. Delo krepi telo in značaj, je treba delati. Ja, delati, kakor se le da. Je treba delati, ne pa zijala past, je treba delati. Pošteno ne pa krast, je treba delati. Ne se dela bat, je treba delati. Počasi, včasih pa garat, je treba delati. Ja, delati, kakor se le da. Ko pogledam žitno polje, kakor mirno se mi zdi. Če pa pogledaš malo bolje, žitorace pomila se, korenine v zemljo rine, čisto nič pri miru ni. Je treba delati, ne pa kolga strat, je treba delati. Ne pa mamila jemat, je treba delati. Pa lepše bo živel, je treba delati. Pa življenje rad boš imel, je treba delati. Ja, delati, kakor se le da. Včasih se mi zdi najbolje, da bi kar ležal in pa spal. Če pa pogledaš malo bolje, čas mineva, smrt odšteva, živa leta so mi šteta in vsake ure mi je žal. Je treba delati, to pomeni, da si živ, lepo je delati. Pa gledaj, kaj si naredil, je treba delati, da razmisleno živiš, lepo pa delati, da za sabo kaj pustiš.
Je treba delati, ja, delati to, kar se le da. Je treba delati, ja, delati to, kar se le da. Le kak se nenavaden model, pridi, greva k njemu. Dobar dan, gospod, ali veste, kaj praznujemo danes? Kaj danes praznujemo? Nič ne vem, čisto po naključju se sprehajam tot. Kdo pa ste, če smem vprašati? Primož Trubar. No, potem ste pa ravno pravi. Danes je 31. oktober, dan reformacije. Kaj res? Ravno na ta dan, spomnim se, ravno na ta dan leta 1517 je naš vrhovni vodja, Martin Luther, navil 95 na vrata Württemberške stolnice, ko se je začela nova protestantska vera. In kdaj ste se vi pridružili reformatorjem? Ko sem študiral za duhovnika, sem živel v različnih krajih in prihajal v stik z različnimi ljudmi. Nemški duhovniki so zahtevali, naj vsak vernik bere Sveto pismo v svojem jeziku. Tako so ga začeli prevajati v različne evropske jezike. Tudi slovenski pisci tistega časa smo videli priložnost, da začnemo naš jezik zapisovati in smo se temu pridružili. No pujte, pujte vsi ljudje, vselej vse veselite. Za volo dobrute Božje, Boga veden hvalite. Bog je nam svojega Sina dal, čudne reči je on žnigjav, te merkajte poredi. No, saj pisave še nismo imeli, pa tudi pravil knjižnega jezika ne. Seveda, to je bil velik problem. Sam sem najprej v slovenščino prevedel katekizem in mu dal še abecednik. Za slovnico sem vzel nemško gotico, a ni bila videti prav lepa in tudi ni prilegla na našim glasom. To bilo leta 1550. No to pa smo se protestantski pisci dosti izmišljovali, s kakvimi puštavi bi to našo besedo prav po tej ortografiji še dano in zastopno pisali. Ne je preveliko konsonantov ali puštabov, kani silabi ne imali, kar je gerto videti. Ti viži, se nam zdi, se mora ta naš jezik z latinskimi puštavi pisati in obrati. In ta pisava se je imenovala Bohoričica. Točno tako, ime je dobila po Bohoriču, a to šele kasneje. Še večji problem je bil knjižni jezik. Takrat so namreč govorili različna narečja, zato smo se težko zedinili, katere besede bodo veljale za knjižne. Na koncu smo rekli, da je osnova tisto, kar se govori v Ljubljani, potem pa smo pridali največ iz dolenščine, saj sem od tam doma. 1584 je šla prva slovnica z naslovom Zimske urice, napisal je Adam Bohorič. Sicer je bila napisana v latinščini, ampak je obsegala vsa osnovna pravila jezika, kar je zadoščalo za tisti čas. Prišla je tudi Biblija, osnovno sveto pismo, ki jo je napisal Jurij Dalmatin. Tako smo slovenski pisci postavili temelje slovenskemu jeziku in slovenski književnosti. In ste kaj ponosni, da imate svoj praznik? Ljubi Slovenci! Res sem vesel, da ste se zdaj, ko živite v samostojni državi, začeli zavedati svojih korenin. Morate se zavedati, da brez svojega jezika ne bi prišli skozi vse te zgodovinske vihre. Leto 2008 smo Slovenci razglasili za Trubarjev leto. Kaj menite o tem? Nemogoče. To presega vsa moja pričakovanja. Saj sem rekel, da nas bodo začeli ceniti šele po smrti. Ampak tako velike časti nisem pričakoval in sem zelo počaščen. Hvala vam, Slovenci. Spoštovani gospod Trubar, hvala vam za vaše spodbudne besede in nasvidenje. Lep pozdrav. Kam pa vi hitite? Na borzo, ravno še na prodaj delnice Ljubljanske banke. Ali se niste malo zmotili, danes je praznik? Ne me hecat, moj denar je na kocki. Prav res je dan reformacije. Ali je mogoče, da sem zamešal za en dan? Ali nismo 30. Žal, danes je 31. Moj denar, moje delnice. Joj, a sploh da v naši državi kaj je današnjem prazniku? Tam gre osnovna šolka, še njo vprašava, če kaj ve. Ali mogoče ti veš, kateri praznik je danes? V šoli smo se učili, da je 31. oktober dan reformacije, ko se spomnimo začetnikov našega jezika in književnosti. Najprej Trubarja, pa Dalmatina, Bohoriča in Krelja. Njihova zapuščina je neprecenljive vrednosti. Saj so nam zapustili prvo tiskano knjigo, prvo pisavo, prvo slovnico in prvo tiskano knjigo. Ali slučajno veš, od kdaj praznujemo ta praznik? Praznovati smo ga začeli samostojno slovensko državo, leta 1991, ko smo se zavedli, kako pomemben je jezik za narod in državo. In s katere šole si? Obiskujem osnovno šolo Koroški Klari. Dekleta iz naše šole so pripravile ples. Bi si ga radi ogledali? Z veseljem.
Ja, definitivno. She like to move it, we like to move it, we like to party cause we born a party. We gon' move our bodies with our hands in the air and wave them all around like we just don't care. Big action, pump up swag, keep on doing what I'm doing, y'all. First name motto, last name motto, here's how you spell it, M-O-T-O. We like to party, we like to we like to move it, he like to move it, they like to move it. Na naši šoli poleg plesa domuje tudi glasba. Vabim vas, da skupaj prisluhneva glasbeni točki. Z veseljem. Pohvale vaši šoli. Zelo lepo ste se naučili v dnevu reformacije. Za na konec še pomahajva v kamero. Drage gledalke, dragi gledalci, učenke in učenci, želim vam lepo praznovanje. Lepa je, ker moja je, v sebi nosim jo. Njene gore biserne, morje in nebo. Kamor pridem, kamor grem, ne pozabim je, ker potihem dobro vem, da odpre srce. Tudi če sem daleč stran, z njo sem spet doma. Ko je duša polna ran, mi zdravilo da. Za Slovenijo živim, za me je edina. Je kot pesem polna rim, moja domovina. Za Slovenijo živim, njen me vodi tok. Čustva z njo se potopim, je moj smeh in njo. Starša govorila sta, če bo šla odtod, vidi tu te čakava, tu živi tvoj rod. Ker se Jadran z Alpami sklepa v Maurico, tu ljudje zaljubljeni so v Slovenijo. Tudi če sem daleč stran, z njo sem spet doma. Ko je duša polna ran, mi zdravilo da. Za Slovenijo živim, za me je edina. Je kot pesem polna rim, moja domovina. Za Slovenijo živim, njen me vodi tok. Čustva z njo se potopim, je moj smeh in njo.
za Slovenijo živim in me vodi to. Čustva z njo se potopim, je moj smih in njo. Čustva z njo se potopim, je